dobrodošliš u ovaj video, kateri sam znova naložil na YouTube, novih 8 video, ampak so druge tematike. Sicer imamo recimo izgubljen kontinent v Pacifiku po imenu Mu. To bi se nahajalo, da ne se nahajajo samo še v točki od Havaju, ampak to naj bi bil cel kontinent, ki naj bi v bistvu zaradi vulkanskih izvorov ali potopov ali dviga gladine, ne vem, morja, se izgubil. Tako da je ful dobra tematika in pove res lepo v tem izgubljenem komponentu in kaj je ostalo danes. Te pa imamo eno zanimivo, ki se ne govori, kaj dosti. Imamo etiopijsko Biblijo in njihove skrivnosti in vezane v real meh, bomo rekli, če vemo, kaj je, bomo rekli, v stvarnika, vesolja in tako dalje. Te imamo tudi eno zanimivo stvar in sicer hibridne živali, katera recimo ena je križena celo med, vidim tle, med levom, konjem in bikom. What the fuck? Na ruben kadivi, nekaj prej ven. Te pa imamo še eno tudi hibridno živo žival, mešana med ptičom in psom, kar ni lih kompatibilno, zato pride en stvor, padeš na rad, moraš da vidiš. Potem imamo ark, Noahova barka, ko se reče ta velika barka, ki so dali, spravili vse te živali notri pred globalnim poplavom. Ne bi jo našli, ima mislim, da to gre za fake news, gre za artificial inteligenco, mislim, da artificialno inteligenco, v kateri so naredili, bomo rekel, en tak filmček, ki naj bi ga dobili na severu Pacifika, na nekem otočku, bullshit po moje, ne? Ampak je zanimiva zgodba, čeprav mislim, da tako lih ni. Potem pa imamo en japonski znanstvenik, je iz ostanka DNK, iz fosilizacije dinozaura, uspel in z neko sintetiko povezal, ne vem, kako je to DNK uspel narediti, da v bistvu je se rodil ta dinozaver, je pa je rastlinojedec in pravi, da ni agresiven kakorkoli in da je med prvimi dinozauri v današnjem svetu obstoječ in živ, kar se mi je zdela tudi neka zdaj fake, bomo rekli, zdela original tip, mislim, da ta mali dinozaur če zdela top, tako da odločite vi sami, ali je fake ali ni. Najbolj pa me je prizadela v 8. videu zadeva in sicer hibridna opica, da so prvič naredili, v bistvu križali opico in človeka in ta opica je ful inteligentna in brez lak. Tako da se predstavljajte vi to, boste sami se odločili, pa mi boste znali povedati, bom poslal tudi linke nad videom, da boste lahko sam klikali, da vsi kakšen video gre, pa se vidimo v naslednjem videu. Ale čau.